Tako, Dober dober večer vsem. večer. Dajmo se malo spomniti, kaj smo poslušali prejšnji mesec. Je bil pater Robert Bahčič z nami in nam je približal evharistični božič. Se spomnite, ne, da je bilo še tako malo božično. Iz tistega prvega opomina se lahko spomnimo besed: glejte, vsak dan se poniža, torej božji sin. Prav tako kot takrat, ko je z kraljevskega prestola stopil v telo device, vsak dan pride k nam v ponižnosti, vsak dan stopa iz očetovega naročja na oltar v duhovnikove roke. Torej, vsak dan je ta božič, vsak dan se poniža. Pa se spomnimo, da je bilo tudi že govora o ponižnosti, a ne? Že novembra je pater Danilo govoril o ponižnosti. Potem je bila ena sorodna tema uboštvo v decembru, kaj bil z nami brat Primož. No, danes bo pa brat Stane, ki ga že poznamo. On je tudi že imel eno temo že na začetku, Frančišek in molitev. Danes bo pa, kaj že, Frančiškovo bratstvo in apostolsko življenje. Tako, brat Točno. Stane, izvolite. Prav. Tako začnimo v Božjem imenu z molitvijo iz drugega pisma vsem kristjanom, kjer nas vabi Frančišek, da hvalimo Boga v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Njemu, ki je toliko pretrpel za nas in nam podelil toliko dobrot in nam jih bo še v prihodnosti delil, naj vsaka stvar v nebesih in na zemlji, v morju in pod zemljo daje hvalo, slavo, čast in blagoslov. Kajti on je naša moč in trdnost, on je edini dober, edini najvišji, edini vsemogočen, čudovit in veličasten in edini svet, hvalevreden in blagoslovljen v neskončne veke vekov. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Sveti Frančišek in Sveta Klara, prosite za nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Takole. Lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Vam bom skušal spregovoriti o Frančiškovem bratstvu in apostolskem življenju. Ja, skušamo v teh jubilejnih letih te res Frančiškove duhovne vsebine oživljati, jih na novo vdihavati in živeti. To, da je Frančiškovo bratstvo Frančiškovska tema, to ni dvoma, ne? Ja. Že takrat, ko smo se pogovarjali o temah, sem se zavzel tudi za apostolsko življenje. Vita apostolika. No tak, meni osebno se zdi to zelo tako pomembno. In sem tudi v pripravljanju na tole ponovno odkril, da je bilo Frančišku to zelo dragoceno. Bil je
apostolski človek, misijonski človek, potem je želel in hrepenel. Tako bom skušal eno in drugo stvar povezati, veste? Tako bratsko življenje kot apostolsko življenje sta evangeljski vrednoti. To je evangeljsko. No. Torej, Frančiškova skupnost se imenuje fraternitas, bratstvo, ki pomeni novost takrat v cerkvi. Tak pač. Po pojavih množičnih, po gibanjih. V Frančiškovem času so obstajala bratstva v mnogih evangeljskih laiških gibanjih, a Frančiškovo je ostalo in cerkev ga je potrdila. Frančiškova skupnost se je in se imenuje Fratres Minores, manjši bratje. Torej, meni je bilo vedno izziv Frančiškova evangeljskost, ne? Se spomnim, ko sem kot mlad videval Frančiškove podobe, se mi je vedno zdel malo bolj tako asket, pa tako, no. ampak je bil vedno sredi življenja med ljudmi. Seveda se pa je umikal v samoto, v molitev. V oporoki je zapisal, ko mi je Gospod dal brate, mi je sam najvišji razodel, da moramo živeti po vzoru svetega evangelija. Frančiškovo bratstvo se rodi iz Frančiškove izkušnje Božjega očetovstva, po moje najprej, ne? Bog je oče, zato smo molili oče naš. Znana je Frančiškova izkušnja z očetom Petrom Bernardonejem, ki je svojega sina privedel pred škofa, da bi razsodil med njima, ne? Legenda treh tovarišev takole dobesedno poroča. Božji mož je vesel vstal in opogumljen od škofovih besed prinesel denar k očetu Petru z besedami: Gospod, z veseljem hočem vrniti ne le očetov denar, ampak tudi obleko, ki jo imam od njegovega premoženja. In šel je v neko izbo v škofovi palači, slekel obleko in gol prišel pred škofa, očeta in druge radovedneže, ki so bili tam, in rekel: poslušajte vsi in si dobro zapomnite. Do sedaj sem klical Petra Bernardoneja za svojega očeta. Toda ker sem sklenil služiti Bogu, mu vračam denar, zaradi katerega se je razburjal, in tudi obleko, ki jo imam od njega. V prihodnje hočem govoriti: oče naš, ki si v nebesih, ne pa oče Peter Bernardone. Jezus pravi v evangeliju, smo poslušali, se mi zdi, da včeraj: vi pa si ne pravite rabi, kajti eden je vaš učitelj, vi vsi ste pa bratje. Tudi na zemlji nikomu ne pravite naš oče, kajti eden je vaš oče, ta, ki je v nebesih. Torej, bratstvo je evangeljska vrednota. Spada k bistvu evangelija. Ni to tam Jean-Jacques Rousseau. Svoboda, enakost, bratstvo. Bratstvo iznašel. Evangeljska vrednota je. Bodimo na to ponosni. Pa pomislimo, a je bilo kdaj prej bratstvo tako izpostavljeno? Vsaj tako široko, kakor ga je krščanstvo zastavilo. Jaz ne vidim, da bi kakšen drugi svetovni nazor govoril o bratstvu kar tak. Morda kakšne skupine. Krščanstvo govori o bratstvu. A temelj evangeljskega bratstva je že v Kristusovem učlovečenju. Praznovali smo 800-letnico Frančiškovih jaslic v Greču,
ki nam govorijo, kako je bil Frančišek ganjen ob dejstvu Kristusovega učlovečenja in rojstva. Božji sin je postal človek, sprejel je človeško naravo v celoti. On je Emanuel, Bog z nami. Postal je eden izmed nas. Človek kakor mi. Če je sin, potem je tudi brat. On, Božji sin, v sebi povzema vse človeško, tudi človeško usodo vsakega izmed nas. Sveti Irenej Lionski je učil, da je Jezus v sebi po svoji človeški naravi povzel vse človeštvo, vse človeško, eno in drugo, človeštvo, torej tudi tebe in mene, vse človeško. Postal je eden izmed nas, nam enak v vsem, razen v grehu, zato je naš brat. Tudi zato smo vsi v njem bratje in sestre. Kako pri maši, tako avtomatsko duhovniki rečemo, bratje in sestre. Ja, nas mora zrukati ta resničnost, da smo bratje in sestre. Še en vidik mi tako lepo prihaja na misel. Na začetku svojega spreobrnjenja je Frančišek srečal gobavca in skazal mu je usmiljenje. Ali se je takrat zavedal ali ne, je dejansko v gobavcu srečal trpečega Kristusa samega. Karkoli ste storili enemu teh mojih najmanjših bratov in sester, ste meni storili. Vsi vemo, da Frančišek prvotno verjetno ni imel namena zbrati bratske skupnosti, ampak mu je brate Gospod poslal, kar prišli so za njim, ne? Legenda treh tovarišev zopet poroča, pristnost in doslednost Frančiškovega nauka in življenja sta pritegovali vedno večje število ljudi. 2 leti po njegovem spreobrnjenju so nekateri možje čutili moč njegovega zgleda s pokornosti in so se mu hoteli pridružiti. Tako, da bi se vsemu odrekli, oblekli enako obleko in enako živeli. In prva brata sta bila Bernard Quintavale in Peter Catani. Kasneje, ko je že prišlo veliko bratov, so k Frančišku prišli tudi drugi laiki, blaženi Lukezi z ženo Bono Dono, ki sta postala začetnika Frančiškovega svetnega reda. S podobno željo, ne? Da bi živela kakor Frančišek. Frančiškan pater Zvezdan Linič je v molitvi resničnost bratstva, kako so prihajali k Frančišku, da je Frančišku in nam vsem Bog dal brate in sestre, izpričal v čudoviti molitvi takole. Gospod mi je dal brate. Dal mi je brate, da jih ljubim. Dal mi je brate, da se jih veselil. Dal mi je brate, da jih sprejemal. Dal mi je brate, da jih poslušam. Dal mi je brate, da v njih spoznavam stvarnikovo obličje. Dal mi je brate, da jih občudujem. Dal mi je brate, da v njih odkrivam sadove dobrega. Dal mi je brate, da v njih slavim brata, pisano z veliko začetnico. No, še en vidik bratstva izpostavimo, v katerem je Frančišek gotovo edinstven in šokanten. Hvaljen moj Gospod z vsemi svojimi stvarmi pojev sončni pestmi. Poglobitev ali razširitev izkušnje bratstva pa Frančišek povzroči z vero izpovedjo v Boga stvarnika,
kar je zapisal ob koncu svojega življenja v sončni pesmi ali hvalnici stvarstva, in bomo o njej veliko razmišljali prihodnje leto. Bog je stvarnik vsega, kar je. Vse, kar je Bog ustvaril, je dobro in je zastonjski božji dar. Dobri Bog nas vsak trenutek obdarja v neskončni dobroti in razsipnosti. Frančišku postanejo bratje in sestre vsa ustvarjena živa, sva ustvarjena bitja žive in nežive narave, ker so božja stvaritev. In tako slavi Boga: hvaljen moj Gospod v bratu soncu, sestri luni in zvezdah, hvaljen moj Gospod v bratu vetru in ognju ter sestri vodi in zemlji, hvaljen moj Gospod v ljudeh, bratih in sestrah, ki zaradi tvoje ljubezni odpuščajo in prenašajo slabosti in trpljenje. Hvaljen moj Gospod v naši sestri smrti. Vsekakor je presenetljivo, da Frančišek tako globoko dojel in izkusil stvarnost bratstva. Čutiti bratstvo tudi z neživo naravo, to je šokantno, ne? Pot do takšnega dojemanja odnosa pa je predvsem vodi skozi odpoved, po moje. Frančišek je zelo gojil odpoved. Znan je po izrazu sine proprio, brez lastnine, in po odpovedi prilaščanju. O tem govori v nepotrjenem vodilu, v pismu vsem kristjanom, v opominih. Prilaščati si karkoli je za Frančiška greh, kajti nič ni naše, ne? Vse je le in samo od dobrega Boga in vse, kar je Bog ustvaril, je dobro in je dar. V nepotrjenem vodilu Frančišek zapiše: vračajmo najvišjemu in vzvišenemu Gospodu Bogu vse dobrine in priznavajmo, da so vse njegove, ter se za vse zahvaljujmo njemu, od katerega prihaja vse dobro. On je najvišji in vzvišeni, edini resnični Bog. On, od katerega je vse dobro. On, ki je edini dober, naj ima in njemu naj bo vrnjeno. In on naj prejema vso čast in spoštovanje, vso zahvalo in slavo. In kadarkoli vidimo ali slišimo, da kdo preklinja ali kaj zlega dela ali sramoti Boga, tedaj naj mi poveličujemo, hvalimo in slavimo Gospoda, ki je poveličan, poveličevan vekomaj. Amen. Izročilo pravi, da je Frančiška oče Peter preklel ali celo preklinjal. Frančišek pa je zaradi tega toliko bolj vse blagoslavljal. Tole, kar Frančišek govori, naj vračamo najvišjemu, se mi zdi, da se dogaja pri maši. To lahko naredimo pri maši. Maša je zahvala, evharistija. Vse polagamo na oltar, vse. Tudi samega sebe polagamo na oltar in pridružujemo Jezusovi daritvi. Vse je Božje, vse je od njega. In po moje, od tod prihaja spoznanje, da so vse stvari nam ljudem, bratje in sestre. Spoznanje ali doživetje. Vzemite, kakor hočete. Bratski odnos do vseh stvari prerašča sleherno popredmetenje in zlorabo.
ter jih vidi v njihovi dobrosti in koristnosti, ki jim jo je dal Bog stvarnik in so nam božji dar. Če hodite v hribe, lahko nekaj tega tako osebno izkusite. A veste, planike so zaščitene, ne? A ste kakšno utrgali? Vprašajte se. Ja. Naj raste in cveti in naj svojo lepoto slavi Boga, ne? Nas je družba k temu prisilila. Ampak v tem je nekaj tega doživetja, ki ga je Frančišek tako globoko. Od kje? Ker se je vsemu odpovedal. S tem je tudi se izognil in tudi nas opominja, da se lahko izognemo vsaki, kako bi rekel, po predmetenju, ne? Drugih. Še posebej je problem, če človeka popredmetimo, ne? To je škandal, to je greh. Ali celo zlorabimo, ne? Pri Frančišku v tem odnosu ni prostora za kaj takega. Na misel me ne pride. Vsi smo bratje in sestre. Vsem se je odpovedal. In so mu zažareli v prvotni lepoti, kakor jim jo je dal Bog stvarnik. Zato so mu lahko brat in sestra. No, zdaj pa k apostolskemu življenju bratov, ki je z bratskim povezano, tak notranje, ni enega brez drugega. Evo, Frančišek, ponovim drugič. Frančišek je v oporoki zapisal, ko mi je Gospod dal brate, mi je sam najvišji razodel, da moram živeti po vzoru svetega evangelija. Gospod mu je dal brate in življenje po svetem evangeliju. To gre skupaj. Frančišek je prejel Gospodov klic in poslanstvo k apostolskemu življenju v Porciunkuli na praznik svetega Matija apostola, ko je iz duhovnikovih ust slišal evangelsko poročilo o poslanju apostolov. Legenda treh tovarišev poroča. Ta naročila je še bolje razumel, ko si je dal pri duhovniku razložiti odlomek. Tedaj je žareč od veselja vzkliknil. Prav to je, kar si želim uresničiti z vsemi svojimi stvarmi. Eureka, našel sem. Tu, ta trenutek, se je v Frančišku spremenilo. Totalno. Torej, življenje po evangeliju, ne? Apostolsko življenje. Ustanavljanju reda manjših bratov, bratskega in apostolskega življenja, Frančišek razume in vsebinsko oblikuje red kot apostolski red. Njegov razlog obstaja v apostolskem poslanstvu. Torej, obstoj reda manjših bratov obstaja v apostolskem poslanstvu. Je nekaj bistvenega za Frančiškov red. Apostolskost je kot služenje kraljestvu z oznanjevanjem besede in pričevanjem življenja. Navdih in izvor je v tem Frančiškovem dogodku na praznik svetega Matija, ko je slišal evangelij o poslanju apostolov. On, ki je hotel biti v vsem upodobljen po Kristusu, ni mogel, da ne bi zase in svoj red sprejel Kristusovega naročila evangelizirati vse narode in vse stvarstvo.
kakor se izražata evangelista Matej in Marko. Ko je Frančišek naročilo sprejel vodilo, je s tem naredil bistveno sestavino Frančiškovega služenja. Ker so bratje poklicani k hoji za Kristusom na nov in drugačen način kot menihi. Poklicani so na način, kakor so bili poklicani apostoli in poslani, da bi oznanjali po vsem svetu. Menihi pa so imeli stabilitas loci, ne? V samostanu. Sveti Benedikt bi se moral vrniti v celico po noči, pa ga je zadržala sveta Monika, se spomnite, da je tak dež prišel, da ni mogel iti, ne? Kaj si mi storila, sestra? Pa je pa razumel, da Bog uslišuje ponižne molitve, kakor je sveta. Scholastika, sem Monika rekel, se opravičujem. Scholastika. Tako. Ker so bratje... Aha, to se že. Torej, Marko poroča, Jezus je postavil 12 apostolov, ki jih je imenoval apostole, da bi bili z njim in bi jih pošiljal oznanjati, ter bi imeli oblast izganjati demone. In jih potem pošiljal po dva in dva. V potrjenem vodilu je dal Frančišek zapisati. Vodilo in življenje manjših bratov je spolnjevanje svetega evangelija našega gospoda Jezusa Kristusa z življenjem v pokorščini brez lastnine in v čistosti. Vsi vemo, da je Frančiška zelo pritegovalo molitveno življenje v samoti in se je v nekem trenutku življenja znašel v dvomu. Ali naj svoje življenje posveti Bogu v molitvi in samoti, ali pa je poslan, da oznanja ljudem Kristusov evangelij. V notranji stiski je prosil na sveta brata Silvestra in sestro Klaro. Presenetljivo sta mu enako odgovorila, da Bog hoče zanj in za njegove brate, da se posvečajo oznanjevanju evangelija med ljudmi. In Frančišek je potem razvil čudovito dinamiko molitvenega življenja v samoti in apostolskega poslanstva med ljudmi. Molitve ni zapostavljal. Zavedal se je, da je temelj oznanjevanja življenje z Bogom. Če si v odnosu z Bogom, da moliš, ga lahko oznanjaš. Torej, tudi molitev je v službi oznanjevanja. Frančišek je s tem evangelskim pristopom prinesel v dotedanje redovniško življenje novost, ki jo imenujemo vita mixta, mešano življenje. Torej, molitev in poslanstvo. Vključuje tako kontemplativno in liturgično molitveno življenje, kot apostolsko, oznanjevalno, pastoralno življenje, oznanjevanje Božjega kraljestva z besedo in zgledom. Kontemplativno in liturgično molitveno življenje so gojili predvsem puščavniki in menihi, na primer kartuzijani in takrat tudi kamaldulenci. Vita mixta, mešano življenje, ki povezuje kontemplativno molitveno življenje in apostolsko življenje in misijonsko poslanstvo, je zame najbolj pričljivo, da je Frančišek evangelski človek. Da želi živeti evangelij v vsej celovitosti, kakor je zapisal v uvodu v obe vodili. Da je življenje po evangeliju Jezusa Kristusa, za katerega je brat Frančišek prosil gospoda papeža Inocenca, da mu ga dovoli in potrdi. In on ga je dovolil in potrdil zanj
in za njegove brate sedanje in prihodnje. Isto v potrjenem vodilu. Frančišek je bil velik molivec in hkrati velik oznanjevalec evangelija, tudi v misijonskih deželah. Tudi mnogi bratje so bili največji mistiki, pravijo večji od morda od menihov, drugi pa veliki oznanjevalci evangelija in misionarji po vsem svetu. Tomaž Čelano v prvem življenjepisu pripoveduje: ko je v tistem času vstopil še neki drug dober mož, so prišli do števila 8. Tedaj je Frančišek vse poklical k sebi, jim spregovoril mnogo kaj o Božjem kraljestvu, o preziranju do sveta, o odpovedi lastni volji in podrejanju svojega telesa. Potem jih je po dva in dva ločil v štiri smeri neba. Rekel jim je: pojdite, predragi, po dva in dva na vse konce sveta in ljudem oznanjajte mir in pokoro za odpuščanje grehov. Bodite potrpežljivi v stiski in prepričani, da bo Gospod izpolnil svoj načrt in obljubo. Če vas kaj vprašajo, jim ponižno odgovorite. Blagoslavljajte tiste, ki vas preganjajo, tistim, ki vam delajo krivico in vas obrekujejo, se zahvaljujte, ker se nam za to pripravlja večno kraljestvo. V tem odlomku zasledimo takrat v Frančiškovem času aktualne poudarjene evangeljske vrednote. Spreobrnjenje, spokornost, mir, ponižnost, odprtost, blagoslov. Temeljna osnova slehernega apostolskega poslanstva je apostolsko življenje, ki ga je Frančišek izjemno opisal v nepotrjenem vodilu, ki tole vse poznate dobro, ampak je tako pomembno, da bom prebral. Bratje, ki bodo šli, lahko med neverniki duhovno bivajo na dva načina. Prvi način je ta, da ne povzročajo prepirov in prerekanj. Podvržajo naj se namreč zaradi Boga vsaki človeški ustanovi in priznavajo, da so kristjani. Drugi način pa je ta, ko bodo videli, da je Gospodu všeč, naj oznanjajo Božjo besedo, da bi začeli njihovi sodobniki verovati v vsemogočnega Boga, Očeta in Sina in Svetega Duha, stvarnika vesolja, Sina odrešenika in zveličarja, in da bi se dali krstiti in bi postali kristjani. Znana je pripoved, ki sem jo vedno pripovedoval na romanju v Asizi, pa nisem najdel, kateri viri bi jo dobil. Upam, da ni to moja rožica. Kako sta brat Frančišek in brat Masej pridigala v nekem mestu, menda Arecu? Dosegla sta mesto in se molče napotila skozen na drugo stran. Tam sta se obrnila in zopet skozi mesto prispela na kraj, kjer sta vstopila. Tedaj pa je brat Masej vprašal brata Frančiška: brat Frančišek, kdaj pa bova pridigala? In brat Frančišek mu odgovori: sva že pridigala, ko so ljudje videli dva človeka, ki sta zapustila svet in se posvetila Bogu, je to zanje najmočnejša pridiga. To je poudarjen zgled, ne? Frančišek jasno poudarja, da je osnova za oznanjevanje evangelija med ljudmi najprej življenje po evangeliju, v popolni predanosti Bogu in oblikovanju bratskih odnosov med ljudmi. Frančiškovi bratje in sestre so pričevanski, če so res med seboj bratje in sestre v Kristusu. Od to tudi moč besede, ki jo oznanjajo svojim sodobnikom, h katerim jih pošilja Gospod.
Že Frančišek sam je globoko v sebi čutil misijonski poklic. Želel je iti v Maroko, kasneje pa se je odpravil na Bližnji vzhod, v sveto deželo in v Egipt, kjer se je v navednicah v ekumenskem duhu srečal s sultanom Melek el-Kamelom ali Malik al-Kamil. In v obeh vodilih nagovori brate z poglavjem: tisti, ki bodo šli med Saracene, muslimane, in druge nevernike. In prav tako v obeh vodilih nagovori brate v dveh poglavjih, v obeh vodilih v poglavju o pridigarjih. E pa še zadnja točka, ki jo je, ne vem, kdo jo je že to izustil, da bi se je dotaknili, pa sem premišljeval, kako to je o prepevanju, ne? O prepevanju, kak naj zdaj tu jaz pojem, pa še prehlajen sem, pa fušal bi, pa to. No, pa sem tole malo razčistil pri sebi. Gospod je moja moč in moja pesem. Kako oznanjati z gorečnostjo, zanosom za Gospoda in z veseljem? To je vprašanje. Kako oznanjati z gorečnostjo, zanosom in z veseljem? Frančiška je ob odkritju poklicanosti preplavilo popolno veselje. Vtisnil si je v spomin ta evangeljska navodila in se potrudil, da bi jih veselo uresničil. Prvi življenjepisci pripovedujejo, da je Frančišek v sreči, veselju in zanosu prepeval po francosko. Zapomnite si. Od mame, ne? Po francosko. To vsi povejo, da je pel po francosko. Pomeni, da je bil res vesel, ne? Ko so ga napadli razbojniki na poti v Gubijo in ga vprašali, kdo je, je Božji mož brez strahu in prepričljivo odgovoril: glasnik velikega kralja sem. Oni pa so ga pretepli in vrgli v jamo. Ko so razbojniki odšli, je skočil iz jame. Ves vesel je spet začel peti, da je gost napolnil s hvalnicami stvarnikov vseh stvari. No, pa jaz pa trdim, da so šolske sestre tu dobile idejo, da so šolske sestre svetega Frančiška Kristusa kralja. To jaz trdim, zdaj vi me lahko skritizirate. Ampak on je pel, je glasnik velikega kralja. Frančišek. Njegovo življenje je vedno bolj postajalo ena sama pesem. Frančiškovo življenje je ena sama pesem. Frančiškovo teologijo lahko označimo kot poetično in pojočo. Prepričljivo pričevanje tega je Frančiškova hvalnica stvarstva ali sončna pesem. Pa smo spet tu, ne? Frančišek se je ves vedno bolj posvečal Gospodu. Zato ima njegovo življenje tudi prizvok liturgičnosti. Če se ti posvečaš Gospodu, Boga častiš, ne? Prizvok liturgičnosti, bogočastja. O bogoslužju pa veliko pojemo, še posebej so v tem znani pravoslavni, saj vse pojejo. Ja, jaz se zdaj pa že strinjam, ne, da je, če je liturgija peta, tako da si z dušo tam, ne, potem pa je to res liturgija, ne. V pravoslavni bogoslužju duhovnik in diakon pojeta v prezbiterju, zbor in ljudstvo pa jima odgovarja. Torej, samo pojejo, nič drugega, nič ne recitirajo oni. Pojejo.
V molitvi in bogoslužju je petje nek vrhunec in znamenje intenzivnosti, slovesnosti. Frančiška lahko tako razumemo, da je prepeval iz veselja in navdušenja nad Gospodom, njegovo ljubeznijo, naklonjenostjo, dobrostjo in veličastnostjo. V drugem pismu vsem kristjanom je s prekipevajočimi besedami zapisal: O, kako veličastnega, svetega in velikega očeta imamo v nebesih! O, kako svetega in slavnega, lepega in ljubeznivega ženina imamo! O, kako svetega in ljubkega, dobrotnega in ponižnega, miroljubnega in prijetnega, ljubeznivega in nadvse zaželenega brata in sina imamo! Takšnega, ki je dal življenje za svoje ovce in je prosil očeta za nas, govoreč: Sveti oče, ohrani v svojem imenu te, ki si mi jih dal. Evo, to je poetična teologija, a ne? V zadnjem času zelo rad pogledam in prisluhnem na YouTubu posnetkom slavilne molitve in glasbe, ko na velikih zborovanjih prepevajo in slavijo Gospoda naši protestantski bratje in sestre v Ameriki in v Avstraliji. To so Passion pa Hillsong. Prevzame me in nagovori, da naši bratje in sestre v Kristusu tako izpovedujejo: Gospod je moja moč in moja pesem. Frančiškovo življenje je ena sama pesem Gospodu, ki je tudi nam v vzpodbudo, da z veseljem in navdušenjem služimo Gospodu in ga s svojim življenjem in pričevanjem slavimo. In čisto za sklep samo omenjam tole, da je papež Frančišek, inspiriran po svetem Frančišku Asiškem, napisal dve okrožnici: Hvaljen moj Gospod, Laudato si, leta 2015. In vsi smo bratje, fratelli tutti, 2020. Predhodno se je srečal v Abu Dhabiju z velikim imamom Ahmadom Altajebom, in sicer 4. februarja 2019, in sta podpisala listino o bratstvu. To je šokantno. To mora svet pretresti. Obe okrožnici sta velika spodbuda in izziv tudi Frančiškovim bratom in sestram danes za bratsko in apostolsko življenje. Ura pri nas v zvoniku bije. Dovolj. Hvala, brat Stane.